Jaz sem Miha za prijatelje, Mihec za Davkarijo Tomaž. Tole je pa Darko, moj pomočnik. V vsaki oddaji Žar legende gostimo zanimive goste. In zato bomo danes pripravili za fante in punce iz PGD Radlje ob Dravi eno fantastično jed. Rebra s krompirjem. Žar legende se vračajo. Spremljaj nas na spletni strani Žar legend. Lidl, preprosto več za vas.